Žal imamo v Sloveniji še veliko ljudi, ki iz takšnih ali drugačnih razlogov nimajo zdravstvenega zavarovanja. Gre bodi si za brezdomne osebe, legalne migrante, ki še nimajo urejene vse papirologije ali pa za ljudi, ki so se znašli v hudi finančni stiski. Da bi vsi taki ljudje bili deležni nujno potrebne zdravstvene oskrbe, po Sloveniji deluje več pro bono ambulant. Ljubljanska ambulanta je bila ustanovljena leta 2002. Trenutno imamo nekaj več kot 400 kartonov. Vendar je to število zelo variabilno. Ljudje, ki pridobijo zdravstveno zavarovanje, gredo potem k izbranemu zdravniku, ki ga zdaj lahko izberejo, ne? Upam vsaj. Tisti ljudje pa, ki sproti prihajajo, pa tudi večajo to število. Ljubljanska ambulanta je tako kadrovsko kot tudi opremsko ena izmed obsežnejših. Imamo kar precejšno zasedbo zdravnikov, mislim, da okrog 30 trenutno. Ravno zdaj se nam bo pridružila še specialistka okulistka. Nekateri specialisti prihajajo k nam, specialist pediater recimo, ki otroke tudi cepi. Oskrbujem namreč vse od nič let do neomejene starosti. Potem prihajajo ginekologi, ki imajo pri nas popolno opremo. Ena izmed posebnosti pa je še možnost higienske obravnave. Na voljo je kopalnica, kjer se ti pacienti lahko umijajo, ker imamo številne ljudi, ki nam pomagajo in ki so darovalci, imamo veliko obleke, tako da se lahko potuširajo in preoblečajo svežo obleko. Koprska pro bono ambulanta je vrat odprla pred 10 leti, od takrat pa je obravnavala že kopico pacientov. A ker gre za neprofitno ambulanto brez pomoči ostalih zavodov, kot sta splošna bolnišnica Izola in ortopedska bolnišnica Valdoltra, delovanje ne bi uspelo. Tja lahko v nujnejših primerih pošljemo naše paciente tudi brez zavarovanja, z ustreznimi prilogami, tako da to potem take storitve financira na zadnje ministrstvo za zdravje, brez tega bi mi bili v mnogih primerih nemočni. Pobudnik in vodja te ambulante Stanislav Mahne je še dodal, da če bi mu lahko zlata ribica uresničila eno željo, bi to bila. Upam, da bo seveda bo prišla zdaj nova, počasi nova ekipa, ker smo vsi že, ki redno delamo tam, upokojeni. V okviru nadškofijske Karitas pa je bila leta 2005 ambulanta za osebe brez obveznega zdravstvenega zavarovanja ustanovljena tudi v Mariboru. Ambulanta nemoteno vsa ta leta, naslednje leto bo 20 let, deluje. Seveda v povezavi z številnimi zdravniki prostovoljci. Mi jih imamo kar 34 plus 6 zobozdravnikov. Specifika te ambulante pa je vpetost v karitativno pomoč. Ko na eni strani nudimo osnovno humanitarno pomoč, vidimo, da so tudi težave v zdravstvenem spektru in takrat lahko človeka tudi celostno obravnavamo. Ko prejme pomoč pri zdravniku prostovoljcu, na drugi strani tudi skušamo urediti statusne zadeve, da bi se čim prej vrnil v javni zdravstveni sistem. Vodi vseh pro bono ambulance ob tem strinjajo, da delo še zdaleč ni lahko, predvsem z vidika pomankanja sredstev, kot so medicinski pripomočki, invalidski vozički in tako dalje.